meni skoraj. Ja, čak malo, kdo si pa ti? Kdo pa ka mene spodobila od lani, jaz sem šla pri tebi. Lojze, Lojze, mi ja. Ne pomagaš, kdo lepo te, gospa? Prosim. Ja, jaz nisem ja. Videl. Ha? Ne, seveda ne, se boji strešnica. Na štopki, jaz bi mogla mogoče prej kaj spit, mogoče, kar, ha? Koliko te gledam, si ga že meni deruknila, kaj. Ja, ja. Vrajtaš se ti mice, vrajtaš, samo te strah, kaj bom povedala, ne. Ja, se pa ja. Mala pa res, veš. Pa je liko vzred, nismo več tisti. Na televiziji sem? Ja. Ja, ja, na zbog. Ne, ne, da povej, daj ti dam tole. Je. Ja sem čist pozabila. Imam srečo. Kako? Dušič me je vzel seboj un pletršnikov. Ja. Jo, ja. Tako imaš pletrno košaro? Ne šlo, taj mi popis ne, mojim cekri. Vzel me je seboj. Zdaj, v Gorevci je pa rekel, da ne veni avte merkam, da ne bi jih odpalil pejkte celski. A to ste meni? Da me je pa tako zazeblo, kot pa ti zlihta na to. Pa se ti pisi. Pa tu, kaj tu za po zimi za obleč, lepo te prosim, no. Malo se už mogla obejti, ne te ledvite bolele ko Kristusa. Sam tebe ja. Pa ne bojo. Kaj mene pa ne, jaz imam prave štumfe. Štumfe ja, kaj pa misliš ti? Kaj te pa briga? Ja, prosti. Ti bo. No. Kaj imaš pa not? Ja. Jebate, vrok, te kura dovedne babe, pa še nisem srečala, ko spi. Jezus Kristus, koga pa da tega ogorevca toliko ne prenusiš, lepo te prosim. No. Jezus Kristus, kaj spogledala si, pogledala na en goci, di. Vsaka pesem druga baba. Ja, lepo te prosim. Me dužam, što gledam. Kaj pogledi si, ha? Nobene ja, ne vidim, nobene. Mica je pala venži z tega kluba. Ja, da je norma. Minus 35 pa minus 60 kil. Čuj, ima vprašanje, ja? A si bila sploh v tem klubu? Seveda sem bila. A si bila? Ja, avte sem pucala. Ja. Jezus Kristus Marija, kako je to napenja, je tu čečano, pa kaj tu vrečeš, te lepo te prosim. Jezus Kristus, ne med, da bili pri moši pšecah, te lezijo po brez. Ja, pa tak čuj, no pa vi se poznate, mislim. Seveda se poznamo, samo sem jezi s vsemi. Zaka? Jezi? Jezi. Zaka? Zato, ker se samo napenjajo te, ne, pa neč ne povejo, kdaj grejo, jaz moram tako po silu, ma je tako fašek ne bil. Ja, kako si zdaj ti prišel, no kako je to? Sem ti povedala, da sem se k dušči prikrpala. Ko je to? Ja, ko? K dušči? Ja. Jaz to ne razumem, veš, Mici, jaz... Ja, gle. Ej, a bi ti po slovensko malo bolj govorila? Ka niso pšeca v Sloveniji, da ti Boga, kaj se pa ti pominaš, ha? Pravilno. Jezus Kristus, pridi ti pšeca, tamo navučili, da vidiš, ti prava baba vsaka mora po pšečku se pominati. Ja. Kaj pa ti misliš? Slovenščina ti gre? Seveda. Seveda, piše na osebni slo. Ja, nike. Kaj še dodala? Draga moja, pridi pšeca, veš, ja ne zanisem, da jim se boj privlekla. No, a me ma dom, vabi? Doma je Jezus Kristo, čeprav je rekel, da si ti edina baba v Sloveniji, ki samo dopadeš, je rekel, da tako bijemo. Je rekel, da si taka, da bi te lahko v žepi nosil okrug, pa samo daj pa, daj ven vzel pa pogledaj. Pa daj no, ja? Kdaj ja? Pa kdaj? Daj pa kdaj, drugač pa ti povem, bom ga pozdravila, ja. Ko bo k sebi prišel, ja, ma sranje imam zim. Ja, ti povem, vsako jutro ob šterih pride domu. Ob šterih, ono jutro, pol pa, ko vrate odpre, se ždere, te sem jaz gospodar. Ono jutro sem ga pa žvejznila z izvoljarjem po glavi, da ti povem, se zložil sredi hodnika nekle in tam ostal, ne da vesti. Ob šesti je prišla pa sosedova gelica, ima vidi, tam je, da skrito ti reka mi, kako pa Janez te leži, sneha ne leži, on je gospodar, leži kiče. Ja, kaj pa, potem si je pa ta strela pa knjigo kjutlo, veš? Kako? Ja, zas nisem odmah na slova videlo. Pol pa vidim, da tam za sudom bere moški gospodar v hiši. A to, ja, to je pa bil pobode, ti je tekle rekel. Pol je pa pršil lepo, pa se dar v kjuhi. Mica je rekel, zdaj za naprej pa tako. Vsak večer bo na mizi večerja, pol še sladica, je rekel, pol me boš v bajo dala, tam me boš mila po hrbti. Je rekel, obrisala nofte lepo, lepo spedenala. Je rekel, in kaj misliš, Mica, kdo me je v polju obleko? Nekaj tu pa točno ven. Od pogrebnega zavoda, da te bojo pa oblačili. Ja? Je povem, edino eno stvar mi je pa ratalo, kaj sem ga navičila. Ti imaš to v nulo, ne? Ja, navičila sem ga pa, da več noftov ne grize. Tu kje, pa sem. Na rokah? Na rokah je non stop je nofter. Zdaj pa že učinali? Ja, zdaj pa ne več. Samo protezo sem mu skrila. Tako da to. Evo ti ga najeti, bom ta fučik vrnila te, da mi ne bojo pol rekli, da sem ono. Nek, ne, veš ka? Tu mi pove, kaj še imaš klanat. Ne, ne, ne. Ej, sam nek, ej, čak, čak. Preden začneš. Ja. Frizuro imaš pa danes. Opa, na si. Samo ostalim.
in tu, tu je vse od Boga dono, veš, ja, teni, nečke, teni nečke mikali. Ni kemikali, pa v nulo si, ne. Nulo, veš. Ja, tudi, meni se zdi, pa veš, da zdaj se te pa spomnim, lansk let, Parmeduža, skušala si? Ne da. Ja, sa, ja, a ti tvoj kaj reče, da malo si skušala? Ti, ne, sam mi pa di, da se ti malo poredila. Ja. To je manda za tu, veš, moje, ja. Tvoje. Ne? Tvoje, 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 moje. Zdaj je tako, ne? Ka? Šečane si že vse slišla, kaj si, ne? In čečani smo odprtih ruk, odprtih, ono tudi ženske smo odprte, ali... Kje? Vprašamo je, skus, kičeš. Pa sem ja štidirala, kaj ti ne prinesem, ker ste tako bleskava, majko Božjo, pa bleda, pa vidim, da, da je vina dost, ampak jaz sem ti specialno prinesla, lej. Wow. Vidiš, to je samo, kaj te piše. Pridelano, lastna pridelava, napolnjeno za prijatelje. Tako, takole. Tolele je pa vino, ki so ga pa spakirali vinogradniki naši pišečki. In ti moram se pohvaliti, da so naši, mi v Pišecah smo posneli film. Čisto ta pravi film. Etnološki od kola do kupce. A si ti notal? Sem enke darve, ne, sem vkrivil. Tako da, to je to. Te pa bodi zdrava, ja, jaz kot drugič ja. Pridem. Čuj, dej ostan še, ne, ne zdaj id. Nekam grem, če tam me tinče, tam se spravila, no, tam, tam le, je najbolj ljuško. Čuj, ampak a ti veš, da Lojze preznuje 45 let? A pa le že 45 star. Ne, ti, bogara, vsako leto je mlajši. A ne, da, se sem Jezus Kristus, čuješ ti. Se vede, se lahko poskočim, če pa bus po snegi tanca. Ja, vsak skoči. Ej, ej, ja. Dej povej, a si šla, kde bose z njim? Bodo pametna. Bi pa mogel kaj zlatega imeti, da bi me spravil gor bosu. Ma, lej, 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 mama. To no, bo to vredo. Zdaj pa bo šla Mica gor. Če bo tu ne vidi čakalo, pol pa mogoče. Micka, Mici, če pa to, lej tole pa zlato, a bo šla. Če ti tole zdele, lej, to pa mislim, da nekaj velja. Ja. Premišljuješ? Če bom tu spila, pa verjetno obljubila. Oooo.